Posli študentskih funkcionarjev še vedno razburjajo. Izkazalo se je, da so dolgovi zavoda K6/4 veliko večji, kot je ob izročitvi poslov zatrjevalo prejšnje vodstvo. Skoraj 500 000 evrov naj bi dosegli. Ob tem pa študenti ostajajo brez bistvenega vpliva na odločitve funkcionarjev, saj je študentski zbor sinoči zavrnil predlagane spremembe zakonodaje, ki bi omogočile, da bi študentski referendum postal kaj več kot le mrtva črka na papirju. Zavod K6/4, ki upravlja s kultnim zbiriščem študentov na Kersnikovi 4, ni dolžan zgolj 100 000 evrov, ugotavlja novi direktor, pač pa petkrat toliko. Upniki so banke, glasbeniki, podizvajalci, zaposleni. To je od pravnih do fizičnih oseb. Jaz se včasih v šali rečem, da cela Ljubljana, pol Slovenije. Poplačali naj bi jih v 3 letih, tudi v pomoči krovne organizacije Šov Ljubljani, ki namerava na Kersnikovi 4 zgraditi mladinski hotel. Tukaj vidimo eno od velikih priložnosti, zato bomo seveda izkoristili vse stvari in dobro pregledali ta projekt. Da gre za profitno dejavnost, ki se bo financirala z javnim denarjem, pa opozarja študentska skupina Iskra, ki je zbrala podpise za študentski referendum, vendar je ta po zdajšnji zakonodaji v praksi neizvedljiv. Zahtevan je 20-odstotni kvorum in zgolj eno volilno mesto. To pomeni, da bi mogli na 3 sekunde glasovati, kar je fizično nemogoče. Poleg tega se referendum lahko razpiše kadarkoli, torej tudi med vikendi, tudi med študijskimi počitnicami, ko študentov ni na fakultetah. Na sinočni seji zbora so predlagali spremembo zakonodaje, vendar jo je preprečila študentska skupina Povezani. Se bojite glasov študentov? Ne, to definitivno ne. V bistvu smo mi preprečili, niti nismo preprečili, ampak smo v bistvu bili vzdržani zaradi v bistvu samega dejstva, da je vse skupaj vzelo premalo časa, se pravi, da je potrebno pač bistveno več časa, tehni premislek, da se ne gre dejansko z glavo skozi zid. V Iskri pa so prepričani, da je v zadju prikrivanje korupcijskih praks študentskih funkcionarjev, nad katerimi ni učinkovitega nadzora.